z reprezentanco sem prebil, mislim, da malo manj kot mesec dni. Družim se s temi igralci, jako sem jih prej lahko samo gledal po televiziji. Lahko sem videl, pač, da niso nič posebnega, mislim tako, da so pač normalno ljudje, tako kot mi. In sem zelo ponosen, da sem lahko se učil od njih, treniral z njimi. Mislim, da je to ena lepa izkušnja. Ja, po vseh teh odpovedih in poškodbi Nahbarja bo vsekakor teže doseči cilj, ki je želel po medalji, ampak jaz vseeno upam, da jim bo to uspelo. Kar se tiče pa povratka, ja, pač Božidar Maljković mi je dejal pač po koncu te zadnje tekme, ko sem je odrekel, da naj naprej trdo delam in da tudi me mogoče nazaj pokliče še letos, tako da. In potem, ko sem jel, da je poklical tudi Blažiča, še imam neko upanje. Ja, imeli smo pač nek obred, pač, ko so nas krstili. Vsi ti novinci, ko smo prvič v reprezentanci, imajo neko tradicijo, da morajo zapeti neko pesem. In to so glih izkoristili, ko smo imeli neko druženje z navijači na Prešernovem trgu. In smo pač v sklopu tega smo tam imeli neko predstavitev teh novih igralcev in smo tam mogli zapeti pesem pred vsemi. Moj napredek se res v tej sezoni se zelo pozna, ko sem prvi začel pač profesionalno trenirati pod vodstvom Pipana. Zdaj za reprezentanco to je spet še neka pač stopnička više. To so igralci, ko igrajo v najmočnejših ligah. Ne vem, pač mogoče v mesecu sem imel premalo časa, da bi še bil tu nek napreden, ko sigurno pač mogoče malenkost. In predvsem štejo tu izkušnje, ki mi bojo prišle prav. Zdaj v naslednji sezoni, ko bom se prvič preizkusil v Ligi Nelge. Najprej stremu. Pač, jaz sem na prvi tekmi proti Poljakom sem imel nekaj trema. To je bil moj prvi nastop. Ampak mislim, da je to kmalo minil. Pač, potem sem probal izkoristiti vsako minuto maksimalno. Sem pa proti Litvi dosegel svoje prve točke. Bil sem na evropskem prvenstvu z mladinci v Grčiji in pa mlajši člani smo bili v Latviji. Na začetku priprav prejšnjo sezono sem pač in pa na začetku sezone sem potreboval nekaj časa, na 2-3 mesece, da sem se dobro vklopil v ekipo, da sem se privadil na ta pač nov način, dvakrat dnevno sem treniral. Bilo je od začetka naporno, ampak sem se kar kmalo navadil in potem se je to tudi poznalo kmalo v moji igri, ki se je stopnjevala od začetka sezone do konca. Ja, tudi to mi je zelo všeč, bilo pač in še zaradi tega sem se lažje odločil za prestop v Laško, ker je zelo mlada ekipa, dobro smo se razumeli. Mogoče se še najbolj z Vujasinovićem zastopim, a podracijo z vsemi. To v Ligi NLB je spet pač fizična moč in višina in vse je spet pač na stopnički više, na to se treba privaditi. Jaz upam, da bomo imeli čim več težkih pač pripravljalnih tekem, in se bomo že tu lahko privadili na to, kar nas bo čakalo v Ligi NLB. Začel sem trenirati pri 8 letih, mislim, da je to prvi razred, 7-8 let. Takrat smo trenirali samo tak dvakrat tedensko. Moj prvi trener je bil Tomo Golob. Potem je bil nekaj časa vmes Prezel, Draško Adžić, potem je prišel Dejan Mihevc in tam mislim, da sem začel pač malo bolj
malo bolj resno trenirati. Za njim sem pa pač bil moj naslednji trener Damjan Novaković, moj prvi članski trener. Potem je pa tako sledil prestop v Laško. V Šentjurju je nedvomno to zmaga nad Olimpijo, ki smo zmagali. Tisto sezono smo zaključili tudi na četrtem mestu ali tretjem, pač izpadli smo v polfinalu. To se mi je pač tisto najbolj spomini Šentjurja. V Laškem pa tudi, pač zdaj je sigurno uvrstitev v ligo NLB. Premagali smo tudi Olimpijo v Tivolijo. Ja, tekmovala smo v zabijanju. Sprva je bila tista točka pripravljena za mene. To se je spomnil moj oče in mi predlagal. Vendar potem pač nisem nastopal pač v finalnem delu in sem to prepustil Sebiću. To je bil pa pač skok preko Jelke, in pač za zabijanje preko Jelke. Takrat je bil ravno čas Božiča in pač zaradi tega smo potem to naredili. Z njim se pač zelo veliko se pogovarjamo okrog košarke. Je tudi moj zvesti navijač, hodi na vsako tekmo, domačo, gostujočo. Bil tudi z menoj na teh evropskih prvenstvih, z mladinci, z mlajšimi člani v Litvi in v Grčiji. Vedno mi daje še pač nekaj na svete, pač mi proba pomagati. To. To se več ne dogaja. Smo pa velikrat igrala doma, imamo koš in smo igrali ena na ena. Mislim, da je bil on, mislim, da je celo vedno zmagovalec, ampak zdaj, pač, ko ve, da ne more več zmagati, mene pozove več na dvoboj. Šel sem se malo sprostiti, glih zdaj, ko imam ta počitek. Šlo je za bazenjenje, ja, pač vsako leto pripravijo študentski klub mladih v Šentjurju razne igre v bazenu, v vodi, potem bil še nogomet na milnici. Sam sem se udeležil tako nogometa kot ostalih igr in sem uspel obraniti naslov v nogometu iz lanskih igr. V igrah ob vodi sem bil pa na drugem mestu. Ja, sedaj pač nimam več časa za študij. Ko sem še bil v Šentjurju, pač je bila ena pozitivna stran tega, da je bil samo en trening dnevno, da sem lahko še obiskoval študij in študiral. Vendar zdaj po prestopu v Laško, zato nimam več časa, kajti zjutri je trening, popoldne trening, tako da še ne najdem vmes, da bi še šel na faks pogledati. Ja, njegova glasba mi je zelo všeč. Mislim, da ga poslušam kar vsak dan, vse njegove pesmi. Rad bi šel na njegov koncert, do zdaj mi še to ni uspelo in upam, da bo to kmalo. Zdaj v naslednji sezoni bi najprej se rad uveljavil pač v ligi NLB. Potem pa bi nekoč rad zaigral tudi v Euroligi, vendar bom vil, ne? Upam, da bo to kmalo, pač šel bom korak za korakom, zdaj prvo liga NLB, potem, če mi bo uspel prestop kak močnejši klub, pa Euroliga.